Dobrodošli še enkrat na še enem druženju v svetu psihoanalize, ki se sreča z filozofijo. In danes mogoče začenjamo sklop pogovorov, ki se nekako direktno navezujejo na mojo doktorsko temo. Torej, v temi bom obravnavala koncept nežnosti skozi dialektiko negativnosti in proti artikulaciji ali pa neki radikalizaciji same ideje in pa ontološki formalizaciji koncepta nežnosti na koncu. Ne. To je zdaj neka ambicija, nek potek ali pa plan dela, ki seveda potem lahko gre v najrazličnejše smeri na tem, ko se raziskava dejansko odvija. Ne. Torej, nekaj čist preprostih vprašanj, iz katerih izhajamo, je, kaj sploh je nežnost, ko govorimo o nežnosti, kaj koncept nežnosti pomeni ali kako, če sploh je mogoče nežnost predstaviti kot filozofski koncept. Čist preprosto, ali je to sploh po eni strani potrebno. Torej, razmišljali bomo, zakaj danes potrebujemo formulacijo koncepta nežnosti tudi na teoretski ravni, ter zakaj smo kot družba potisnili koncepte, kot so nežnost in podobne mehke, bomo rekli, izkušnje v ozadje, kot nekaj, kar se preprosto dogaja v svetu neke intimne privatnosti in ne zadeva neko širšo družbeno realnost. Ne? Torej, zakaj ne nazadnje nežnost kot taka ima mogoče radikalni potencial in je vsekakor zato tudi politična kategorija? In kot takšna v neoliberalnem kapitalističnem svetu zmeraj zlorabljena, instrumentalizirana in seveda depolitizirana. Danes se bomo dotaknili mnogih fragmentov teh instanc, ki nakazujejo na neke dimenzije, kjer se pojavi nežnost. Nežnost kot takšno se mogoče ne da zajeti v neko fino, lepo definirano formulo, se konstantno mogoče izmika, tako kot koncept ljubezni, recimo. In ko se ji poskušamo ne nazadnje približati, slednja vedno izgine, se premakne nekam drugam, mogoče tako kot radikalno decentriran subjekt. Prav tako se mi zdi, da je nemogoče zajeti neko totalnost same te izkušnje, kar pa seveda ne pomeni, da nima univerzalnega efekta. To je eden od ambicij tega raziskovanja, namreč pokazati, da koncepti, kot so nežnost ali želja, tudi v tem sklopu princip ženskosti, v svoji esenci srži neobstoječe, radikalno decentrirane, pa vendarle v sebi nosijo to dimenzijo univerzalnosti. Poskušala bom pokazati, da sta želja, nežnost, specifična dialektična procesa z radikalnim potencialom, kar ju definira tudi kot neko politično kategorijo. In nazadnje skozi kritiko kapitalistične logike bo postalo jasno, zakaj je ta tripartitna formacija, torej želje, nežnost in princip ženskosti, so negativnost kot taka. A ne? In v kapitalizmu podvržena utajitvi in izkoriščanju. Ok, toliko za uvod. In torej, kaj je nežnost in kaj nežnost ni? In mogoče kaj sporočamo za samo besedo, ko rečemo nežnost, ne? Kaj za to besedo stoji, kakšni so mogoče efekti izrečenega ali mišljenega. In zakaj sploh misliti nežnost? Mogoče nežnost na ravni neke filozofske misli. Nežnost lahko razumemo kot enega izmed zelo nehvaležnih konceptov, fenomenološko zelo težko upisljivih, pa tudi nevrednih filozofske pozornosti.
Izziv je spremljati nežnost v svojih nekih fenomenoloških manifestacijah, fragmentih, ki se kažejo tukaj ali pa tam, ko smo priča nekem pojavu, nežnosti ali pa nečesa, ki bi se lahko približalo, tej artikulaciji. Potem, preizpraševati obstoječe definicije ali konceptualizacije nežnosti, kaj je v naši neki vsakdanji rabi dejansko mišljeno kot nežnost. Dotakniti se tudi etimoloških izvorov ter implikacije neke teoretske izpeljave proti sami radikalizaciji ideje nežnosti in s tem tudi do formalizacije neke ontološke realnosti. Koncepta. Kot stvari stojijo danes, nežnost nima prostora v filozofiji, tudi ne toliko v psihoanalizi kot taki. Fenomenološke sledi pa lahko najdemo predvsem v fikciji, v poeziji, vizualni umetnosti in podobnih praksah, ki tematizirajo to kategorijo, načine, na katere jo začutimo v vsakdanjem življenju. Ne? Nimamo pa teorije nežnosti in konec koncev spet, zakaj bi jo sploh potrebovali? Ali ni bolje, da določeni aspekti naše subjektivne izkušnje ostanejo izven teoretskih okvirov, nekih kategorizacij, in izumljanja nekih novih načinov, relacije z konceptom, kot je recimo nežnost? Skozi analizo današnjega zgodovinskega trenutka ter fenomene, ki jih opažamo v sodobni družbi, lahko skonstruiramo nek argument za takšno teoretsko tudi opredelitev. Zakaj? Zato, ker danes živimo v neki specifični temporalnosti, ki je prevladujoča temporalnost sploh na kapitalističnem zahodu. In to je zgodovinar François Hartog poimenoval prezentizem. Torej, živimo v nekem času brez časa. Hartog analizira prevladujoče besede, ki se konstantno pojavljajo v družbenem diskurzu, ne, ki so nasičile prostor do neke mere, predvsem po finančni krizi leta 2008. Če malo pomislimo, kolikokrat slišimo frazo nič več ni isto kot prej, ali pa kriza, sprememba, recesija in podobni označevalci, ki nakazujejo na spremembo časa kot takšnega, ne, da se je nekaj dejansko spremenilo, ampak čas kot tak se je radikalno spremenil. Torej, kako dojemamo čas, kako ga umeščamo v vsakdanje življenje, time is money, recimo, je ena takih. Prezentizem, kot ga definira Hartog, seveda nima nobene veze z sedanjostjo. Prezentizem in prezent, torej present tense, nista sinonima, sta v bistvu ravno nasprotno. Danes v tem smislu smo priča neki generalni izgubi časa, kjer izgubimo tudi prostor, kjer bi lahko mislili čas in kjer bi lahko pač mislili nasploh. Nimamo več časa razmišljati o nekih napakah, ki smo jih naredili v preteklosti, nek moment čiste kontemplacije in nezavezanosti momentu refleksije brez jasnega cilja. Mora biti neka eksterna motivacija, mora se zgoditi nek specifičen napredek, nek progres, a ne, če ne, tako brez veze. Danes živimo v času konstantne perpetuirane spremembe in razvoja. In to nas pripelje do tega, da razmišljamo o tem, tej spremembi, temu razvoju kot nek generalni princip današnjega funkcioniranja družbe. Torej, na osebnem nivoju kot na nivoju financializiranega kapitalizma, vse, kar šteje, je profit. Torej, kultura identitete, proliferacija literature za samopomoč, ki seveda ja, jasno opredeli nek cilj, ki naj bi mu sledili in potem takem imeli boljše življenje. Torej, nek diktum, da se ne ukvarja preveč s preteklostjo, z morebitnimi družinskimi travmami, vzroki, ki so mogoče pripeljali do nekega specifičnega simptoma,
sedaj je v bistvu odgovornost tvoja, da simptom odpraviš, nehaš kriviti okoliščine za lastno situacijo in mogoče bi predlagala drzno tezo, da današnja sociosimbolična struktura, ki ureja vse te naše družbene vezi, ki skozi prakse in odnose, ki so vzpostavljeni skozi različne institucije, radikalno spreminja vezi kot take. Se to je vedno bilo tudi logična posledica, ampak alienacija subjekta od lastne izkušnje, ki ima tudi neko svojo lastno dialektiko skozi dialektiko negativnosti, je praktično danes onemogočena. Zdaj, mogoče bi par teh primerov navedla, na kakšen način mislim to, da simbolična struktura sama sebe distancira in s tem tudi subjekta, ki je vpet v ta diskurz. Ne. Torej, na nek način lahko iz tega izpeljamo, da danes izgubljamo negativnost kot tako. Danes ni več prostora za negativnost. Zdaj, kaj to pomeni? Torej, Žižek je v svoji kritiki ideologije opazil ta moment, predvsem skozi prakse, ki neko substanco, karkoli pač to je, osvobodi svoje lastne negativne ali s drugimi besedami neželjene plati, ne, neke škodljive plati predvsem. Ne. Ker to je potem recimo Coca-Cola brez sladkorja, čokolada, ki deluje kot duretik, ne, čeprav čokolada kot taka ima pač diametralno nasproten učinek, torej da zapira, ampak skozi ta sistem je v bistvu možno vse spremeniti v svojo diametralno nasprotje. Ne. Imamo kafein brez kafeina, cigarete brez cigaret in mogoče najbolj eklatanten primer te ideologije je ljubezen brez te travmatične dimenzije, ki pa ljubezen konstituira kot tako. Ne moramo imeti ljubezni brez tega negativnega ekscesa. Ne. Ena reklama, ki se mi je zdela super, ena reklama za ta spletni portal, kjer iščeš partnerja, ne, je ta aspekt te distance zajela z naslednjim sloganom. Sicer, okay, pač slogan deluje samo v angleščini, ampak gre tako na We will enable you to fall in love without the fall. Torej, lahko imaš samo ljubezen brez tiste negativne, konstitutivne konec koncev, tistega aspekta negativnosti. A ne? Torej, ali je to potem sploh ljubezen, a ne? V tem smislu, če jo na nek način dezinficiramo. A ne? Torej, utajitev teh travmatičnih aspektov, praks, procesov, karkoli pač počnemo, je postala vodilna ideologija današnje družbe. Nekdo se vpraša, zakaj bi sploh morali trpeti, a ne? Zakaj bi neka radikalna ljubezen, prava ljubezen, nujno morala vsebovati to destruktivno negativnost. Kot smo že naznanili, ne, zato, ker brez negativnosti izgubimo stvar samo. Ostane samo nek semblant, neka lupinica tistega, kar bi naj vsebovala. Torej, samo nominalno spominja na nek original, ki je nekje obstajal. In torej, danes, kaj nam ostane, nek slab kliše vsega, slaba repeticija nekih spominov, praks, nečesa, kar smo mogoče v preteklosti doživeli in zdaj pač z neko sentimentalnostjo poskušamo se spomniti. Ja ne? Še ponovitev kot takšna ni več mogoča, saj izvzamemo ključni aspekt ponovitve. In zakaj v psihoanalitskem razumevanju ponavljanja kot neke strukture? Zato ponavljanje je ključna ravno travma. Torej, ponavljamo moment travme in skozi to ponavljanje se šele lahko ustvari nek potencial za neke spremembe. Samo tako lahko potem vstopi nekaj dejansko novega. Če se mi tega lotimo na nasproten način, kot se pač trenutno počne, potem tudi ta moment neke radikalne novosti ni več pač mogoč. In filozofinja in psihoanalitičarka Ange Fumatel je zapisala, in citiram, torej,
teorije osebne rasti in iskanje sreče kot nek princip participirajo kljub sebi na velikem trgu dobrega počutja in ta tržni prostor se upira vstopu v negativnost, v zmedenost, strah, ki pa so neke ključne, lahko bi rekli, konstitutivne dimenzije človeške izkušnje, torej esenca človeškega subjekta. S tem pa seveda paralizira bodočnost in prav tako tudi sedanjost. In če vzamemo to trditev za resnično, potem lahko zaključimo, da tudi koncept nežnosti kot eden izmed aspektov človeške izkušnje sveta ima svojo negativnost, pa svojo negativno plat, kakor želimo. In, torej, filozofinja Catherine Malabou doda, in citiram, ampak ali to pomeni, da resnična nežnost, tista prava nežnost, v sebi nosi element negativnosti? Pravi da. In tukaj se nahaja bistvo problema. Torej, nežnost ima svojo lastno dialektiko. Zdaj, mogoče, če se lotimo na kratko nežnosti, kot jo razumemo ali pa ne razumemo, bi rekla, da ni preprosto to neka mehkoba ali pa blagost, občutek toplote in prav tako ni diametralno nasprotje, torej agresija, ostrina ali pa celo nasilje. Prav tako pa tudi ni preprosto neka dobrota, neka miloščina. Po drugi strani lahko prikličemo neka dejanja, ki so prijazna ali pa dejanja neke skrbi, ki pa so brutalna in skrajno nasilna v svoji esenci. Recimo, ko opazujemo kirurga, ki zareže v telo z namenom, da odstrani maligni tumor, ali pa ko smo priča koncu ljubezenskega razmerja, kjer drugega osvobodimo, česarkoli. Ali pa recimo, ko mati izpusti otroka, da zakoraka v svet samostojen kot svoj lastni subjekt. In v teh situacijah ni nobenega občutka toplote ali pa direktno neke prijaznosti. Občutek je ponavadi ravno nasproten. To nežnost doživimo kot neko radikalno negativnost, kot nekaj brutalnega, bolečega. In ta negativnost je ta del dialektičnega procesa, ki si ga pa dovolimo doživeti, torej dialektika, kateri se na nek način podvržemo, smo v milosti te dialektike, ne glede na ta travmatični, boleči afekt, ki ga vsekakor vsebuje. In ja, skozi ta razmišljanja recimo opažamo, da nam pa primankuje mogoče neke pozitivne definicije, torej kaj potem nežnost dejansko je, kakšna je ta izkušnja radikalne neke prave nežnosti, tudi sama artikulacija, da je nekaj pravo, da je nekaj čisto, že nakazujejo na neko mogoče spet parcializacijo in da dejansko samega pojma pozitivno ne moramo zajeti. Ne. In če ni vse to, kar smo do sedaj našteli kot njena negacija ali pa definicija skozi nek negativni princip, na kak način pa lahko potem ja, na nek pozitivni način upeljamo neko minimalno definicijo. Ne. Torej, v sklopu definicije nežnosti bi lahko bilo fajn upeljati še en koncept, ki pa ima zelo jasno definicijo. Je filozofsko, psihoanalitsko, teoretsko že formalizirana in ta koncept stoji in to je koncept želje. In na kakšen način lahko mislimo povezavo recimo med željo in med nežnostjo? Spet, kaj bi s tem sploh pridobili? Na kakšen koli način, ali to praktično, ali teoretsko, na kak način bi to pomagalo nekem razumevanju naše subjektivne izkušnje enega ali pa drugega pojava? Torej, želja kot taka je povezana z vsem. Je nič in potem je želja. In tukaj se slonim na Lacana, ki v 11. seminarju z naslovom Štirje temeljni koncepti psihoanalize, citiram, želja je nodalni fenomen človeškega bitja. In mimo grede, te štirje temeljni koncepti psihoanalize so nezavedno, repeticija, transfer, drive ali pač po naše gon. In peti bi mogoče res lahko bil želja, ker na nek način povezuje in pa artikulira tudi ostale štiri. Ne. In v tem kontekstu bi mogoče bilo fajn
poveda, da človek kot človek je razdvojen in po psihoanalitski teoriji je to zato, ker imamo nezavedno in imamo zavedno. Ne? Torej, sta te dve realnosti, ki se med sabo pač nekako radikalno razdvojeni. Razdvojen pa je tudi na ravni želje in gona. Torej, želja je ena stvar in gon je druga stvar. In iz klinične perspektive lahko pristopimo želji, torej centralnosti našega doživetja skozi željo. In zakaj predvsem je želja tako, ima tako privilegirano pozicijo? Zakaj se vedno sprašujemo, kaj si želim, zakaj si to želim, zakaj si želim ono in zakaj gremo v psihoanalizo predvsem z neko nezavedno željo, nekaj si želimo, ampak ne vemo kaj in mogoče z neko dobro artikulacijo tega, koliko je pač to mogoče, bomo prišli korak dlje do ne vem česa, ampak očitno je nek gon tudi v želji po vedenju ali razumevanju ali preprosto neki novi dimenziji. In torej, kaj je medirano skozi ta proces želje in na kakšen način lahko zajamemo tisto v želji, kar pa je neizgovorljivo oziroma neimenljivo, ki je tista dimenzija, ki jo pa ne moremo na nek način ubesediti. Torej, željo lahko predvsem opazimo. Opazimo jo v trenutkih izrečene resnice, neka resnica je tam. In ta resnica je nek fragment, ki se manifestira zelo naključno. Pač ni tle neke linearne, zelo jasne proceduralnosti, na kak način pridemo do te resnice. Torej, neka a priori kontingentna situacija. In željo je potrebno slišati. Je potrebno slišati, ampak na zelo specifičen način in na tako ti nekaj rečeš, jaz to slišim in to je želja. Torej, v psihoanalizi, ko poslušamo to, kar je izrečeno, to počnemo z nekim namenom, ki pa ni a priori v službi nekega razumevanja ali pa da iztrgamo nek kanček pomena v tistem, kar je izrečeno, ampak predvsem zato, da sledimo nekim manifestacijam in te manifestacije nezavednega se pokažejo predvsem skozi najrazličnejše paraprakse. Paraprakse so recimo neki spodrsljaji ali pa nekaj, kar smo mislili, nekaj, kar rečemo, pa smo mislili nekaj čist drugega in pol ugotovimo, da dejansko smo izrekli nekaj čist tretje. Torej, te formulacije niso logične, niso smiselne in želja kot taka tudi ni nikoli smiselna, ni nikoli direktno posredovana in še dodatna komplikacija tudi nikoli ni lastna želja. Torej, najpomembnejši Lacanov diktum, torej ena od slavnih formul, ki združi ali pa povzame celotno bistvo psihoanalitičnega projekta, ki se glasi ni spolnega razmerja, ki verjetno bi lahko posvetili kar nekaj seminarjev samo za to, mogoče nekoč v prihodnosti bi tudi lahko, torej na kak način sploh lahko razjasnimo to, kaj je mislil Lacan s to formulo. Druga se pa tiče predvsem želje, a ne, ta formula, ki jo spostavi, je, da je želja vedno želja drugega. In v tem smislu je želja radikalno decentrirana kot sam subjekt, torej mi sami. A ne. In že samo izrekanje neke te resnice je obenem dinamičen proces, je podoben neki vrsti nesreče, ni to nekaj, kar smo planirali, ampak se zgodi kot neka nesreča, ne? Kontingenca, ki se ne da predvideti, ne da se prav tako manipulirati ali skriti. In se mi zdi, da ta aspekt zelo pomemben za projekt, ustrajanje te resnice navkljub vsemu. A ne? Resnici je v bistvu vseeno, ona ustraja. In vsekakor pa se mi zdi, da se ne smemo ujeti v to past, ki potem podrazumeva, da če govorimo resnico, se ta neizbežno potem razvije v neko polno formulacijo neke čiste resnice,
ki potem nam na nek način omogoča dostop do naše resnične osebe, a ne, kot smo. A ne. Torej, dialektika želje ni predestinirana, ni nek linearni potek in vsekakor pa tudi ni neka pot do samospoznanja in nekega totalnega uvida v našo subjektivnost. A ne. Torej, resnica, ki jo uspemo izreči in slišati sami, kot nekaj šokantnega, nekaj nepredvidenega, neko izkustvo onstranskosti, nekaj, kar totalno ne pripada nam, oziroma si mislimo, da ne. In vse to pač kaže na prisotnost nezavednega. In ta fragment je seveda fragment realnega. Zdaj, tudi koncept realnega je treba razčleniti, kako je to postavil predvsem Lacan v odnosu do drugih registrov. In torej, ko rečemo realno, ne mislim na realno kot neko realnost, ki jo doživljamo vsak dan, ki jo interpretiramo, ki si jo razlagamo ali pa mediramo. Realnost je vedno pogojena za strani drugih dveh registrov, ne, torej imaginarnega in pa simboličnega aspekta. In tej konfiguraciji tudi ponavadi rečemo ideologija, recimo, ne. In ko Lacan spostavi ta tri registra, ki jih umesti v Boromejski vozu, ki ga lahko mogoče pokažem. Torej, Boromejski vozu izgleda tako in imamo tri registra, ki so med seboj prepletena. Ne moreš enega izuzeti in potem sam dva ostal. Ne, to funkcionirajo v taki v skupnem tem pač kot vozu, a ne. Torej, na tak način je tudi uvedel neko topološko strukturo, skozi katero se manifestira ves diskurz in družbena vez, ne glede na kulturo ali pa na družbeno specifiko. To je neka topološka definicija tega, kako pač družba ali pa vsakršna civilizacija funkcionira. Torej, register simbolnega, ki je eden izmed tistih treh, ki smo videli, je predvsem definiran kot družbeni svet, torej svet jezika za komunikacijo in komuniciramo skozi jezik, skozi govorjeno besedo. In skozi simbolno sprejmemo zakone, ki so potrebni za neko normalno funkcioniranje družbene vezi. Torej, veliki drugi je pa tisti, ki ga naslavljamo skozi te različne prakse, rituale in tako dalje. In čist tak primer, ko se otrok nauči govoriti, takrat vstopi v jezik, se nauči jezik, in torej diskurz, ki pa je zmeraj diskurz drugega. Ne? Torej, jezika si ne izmisli otrok, čeprav so tiste, tisti stadij, ki pač otroci začnejo proizvajati zvoke in proizvajati tudi svoj neki jezik, ampak starši ga ne razumejo in potem mora pač se sporazumevati v jeziku staršev. In tako tudi skozi ta proces sprejme zakon in ime očeta, ki mu potem dovoli na nek način tudi prebroditi recimo Oidipov kompleks in vse druge razvojne stadije, skozi katere gremo. Torej, brez simbolne funkcije očeta pač to ne bi bilo mogoče. In za razliko od simbolnega pa fragment tega realnega registra, ki ga zaznamo, nakazuje na dimenzijo, ki pa je onkraj simbolnega, ki je onkraj nekega imaginarnega, nekega fantazijskega in je tudi onkraj artikulacije. Torej, ne moramo to izkušnjo, ki je recimo izkušnja travme ali pa izkušnja kakršnekoli res srečanja z nekim dogodkom, ki pač rečeš, ne morem opisati, ne, ali pa nimam besed za to, ali pa je bilo tako, da nisem niti mogel si predstavljati in potem to drugemu prenesti. No, in ta moment realnega je razpoka, skozi katere postane razvidna tudi ta decentralizacija subjekta in izkušnja. Ne? Torej, skozi to špranjico potem vidimo tudi lastno pozicijo, ki pa je totalno decentralizirana. Pač razdre neko fantazijo naše ideje o nas. Ne? Torej, tudi ta izrečena resnica kot ta fragment je negativnost. Ali pa resnica singularne želje je nekaj, kaj bi raje ne vedeli oziroma raje ne bi ozavestili. Torej,
tista želja, ki je tista prava želja v smislu realnega, je nekaj, kar je tudi globoko travmatičnega. In v tej situaciji, ko smo da raje ne bi vedeli, lahko tudi temu rečemo recimo strast po ignoranci, ignoranci prav te radikalne travmatične dimenzije želje, pač raje ne bi vedel. Ne. Torej, želja sobiva, na nek način soobstaja, ali pa izobstaja, ne toliko v notranjosti, kot smo gotovili, da želja vedno pride od zunaj nekje, drugega, ampak istočasno pa ni samo zunaj, ni nekaj samo eksternega, izključno eksternega. Željo lahko lociramo mogoče na neki prekarni meji v nekem tem liminalnem prostoru, stičišču zunanjega in notranjega. In je pa tudi meja, je tudi migrant, ki okupira vedno nov kraj, je v nekem konstantnem procesu migracije ali pa med enim in drugim objektom, nikoli ni fiksiran, nikoli ni zares doma, ker rečeš, a, tu sem pa res doma. In ta limit, mogoče z želje, ta limitacija je sama decentrirana, torej, ko proces želje lahko primerjamo mogoče z Freudovim konceptom das Anheimliche in ko je Freud uvedel ta občutek, ki je anheimlich, torej uncanny, torej nekaj, ne vem, kako se po slovensko reče, nekaj, kar opiše nek event, neko realnost, ki je zastrašujoča, občutek neke tujosti, ampak vendar paradoksalno je pa tudi občutek neke domačnosti, kot da je v tej tujosti nekaj domačega ali pa vice versa. In to področje je Lacan nadgradil z enim konceptom, ki je poimenoval ekstimnost. Ne? Torej, to, kar se čuti in izkusi kot nekaj najbolj intimnega, najbolj našega, najbolj osebnega, je dejansko tisto, kar je najbolj radikalno zunaj, najbolj onkraj tega, kar pač mi mislimo, da je naše. Ne? Torej, to, kar doživimo kot domače, je vendarle zelo tuje. Torej, kot smo rekli, vsaki izkušnji ali zavedanju neke želje je vedno prisoten že drugi, a ne, že a priori. In imamo željo mogoče izkusiti nekaj kot samo naše, kot neko našo kreacijo ali našo izkušnjo, je že v tistem momentu vedno prisoten drugi. Ni momenta, kjer smo mi radikalno avtori neke lastne izkušnje ali pa misli ali pa emocije. Ne. In ko je Lacan govoril o tem konceptu ekstimnosti, je tudi naznanil mimo grede neko to dimenzijo. Nikoli se dejansko ni vrnil nazaj in poskušal to dodatno artikulirati, razviti to teorijo. In ekstimnost, ne, kot koncept je ostal na tej neki margini teorije, mogoče do neke mere pozabljen in na nek način kaže tudi na izkušnjo te ekstimnosti, ki jo pa sugerira ta koncept ekstimacija. Torej, ta izkušnja, ki je, da nismo prav zares nikoli ne tu in ne tam. Torej, dve točki, ki smo jih do sedaj izpeljali iz tega nastavka, pa je to, da intimno je vedno zunaj, kar dojamemo kot najbolj intimno, najbolj notranje je najbolj zunaj. In prav tako želja, ki nikoli naša, ampak je vedno želja, kjer je prisoten tudi nekdo drug. Zdaj, mogoče še dodatna komplikacija, ki nakazuje na neko izkušnjo, ki ne more biti kategorično ne samo zunaj ali ne samo znotraj. To je ta točka subjektivnosti subjekta, kot smo že prej definirali, je to subjekt nezavednega. Ne? Torej, subjekt ni nekaj, kar si mi zavedamo. Mogoče na tej točki brez komplikacij opredelimo subjekt kot nekaj, kar se umesti v navadni to govora, torej mi govorimo in kar naenkrat se umesti subjekt. In ta neka vrzel v smislu ta nenavadni, čuden prekinitev,
bi lahko definirali kot lokus subjekta, to, kar se nekaj prekine. In skozi to vrzel, ki imenujemo subjekt, potuje želja in potuje tudi neka nežnost. In po strukturni nujnosti sta želja in nežnost povezani z subjektivno izkušnjo, kljub temu, da smo malo prej kontraintuitivno trdili, da je želja zunaj, da je subjekt nekje zunaj, da je vse zunaj in onkraj, nekje drugje. Ampak konec koncev pa je tudi res, da brez subjekta ni mogoče formalizirati ne želje in ne nežnosti. Torej, zadeva, spet se vrne mogoče v neko logično izpeljavo, ko razumemo, da subjekt, da je subjekt tudi kot tak radikalno zunaj. Torej, ko dojemamo neko subjektivno, intimno, avtentično izkušnjo, je zmeraj izkušnja, ki je medirana, decentrirana in indirektna. Torej, to, kar mi konstantno poskušamo vezati na sebe, neko avtentičnost in karkoli, je že a priori zunaj, a ne? In zakaj je to pomembno, se mi zdi, in mogoče bom s tem zaključila, da ja, mogoče postavim neko kritiko današnje te novodobne ideologije duševnega zdravja in kako doživljamo mogoče stiske in predvsem pa kako pristopamo k stiskam, k pomoči. In ta duševna teorija in teorija zdravljenja, ki zagovarja prakse neke spet avtentične izkušnje, ki naj bi omogočila, da dejansko izkusimo srečo in izpolnjenje v življenju, karkoli že to za posameznika pomeni. Ne? In spet tukaj v isti tej problematiki je tudi novodobna kapitalistična logika, ne, ki v osnovi je pozitivistična doktrina, ne? Je vedno orientirana na nek pozitivizem in ki se tudi pa zelo naseljuje kratko malo na vsa področja našega življenja. Ni več to samo v področju nekega striktno področja dela. Se opazi tudi na področju odnosov, ljubezni, nekih bolj mehkih konceptov, kot v tem primeru našem, je to nežnost. In menim, da je nujno potrebna tudi artikulacija dialektike negativnosti, ki se je opustila nekje na pragu med modernizmom in postmoderno, ker naenkrat več ni bilo nič slabega, nič negativnega. Ta plat je tako rekoč izginila. Torej, se mi zdi, da rabimo teorijo negativnega bolj kot kadarkoli prej. Ja, in ja, mogoče bi na tej točki zaključila za danes in potem naslednji mesec oziroma čez 2 meseca pa nadaljujemo v tej smeri, torej definicija neke želje in v povezavi z konceptom nežnosti. Tako da, hvala.